To sam že včeraj vprašal, da ne bo kdo zdaj rekel, da se nisem več novega spomnil. Povej mu naprej, da sem včeraj vprašal. Ampak kdo je danes tukaj najmlajši? Ti misliš, da si najmlajši? Koliko? Deset. A kdo mlajši od deset? Deset. To ni mlajši od deset. Go. Aha. Koliko imamo? Devet. Osem imamo. Bravo, živjo. Dajmo en aplavz za naše 8, 9, 10 letnike. Najlepše hvala. Sam da veste, zelo smo počaščeni, da smo lahko del vašega, vašega otroštva. No pa da vidimo, kdo je pa najstarejši. A si upa, kdo dvigne troko? Kaj, nekoga mi vsi kažete, a tako nekdo je očitno staral. Kaj? A? Koliko let imate, gospod? 72! Tudi minuto čez 63 ne zgledate, samo da vam povem. A imamo koga starejšega od 72, slučajno? Ok, gospod, najlepša hvala. Krasni ste, najmlajši, krasni ste. Ostanite taki, ki ste. Lepi ste za popizdit. Jebeš plastiko. Se zavest, ne pa fotico objavim. Ne morem se odločit, pa
Hvala.